Прекрасна архитектура, prijetni ljudje, tisti pravi umetniški, bi lahko rekla, mestni utrip je tisti, ki me vedno znova navdihuje. Ljubljana mi pomeni mesto, ki ima veliko zelenja, ima čudovito reko in veliko čudovitih arhitekturnih intervencij speljanih ob reki. Ljubljana je cool zaradi naju. Meni se zdi Ljubljana mesto priložnosti in v bistvu je lepa, čudovita. Nudi visoko kakovost življenja in sproščenost. Moja žena. Naravno, 2,5 godine živim u Ljubljani i najviše mi se u Ljubljani sviđa moja žena. Sviđa mi se sve ostalo, naravno. Ljubljana je čista, prelepa. Svaki dan se penjem na doručak, ne bi li skinuo kilažu. Pokušavam, ali hrana opet toliko dobra. Ljubljana mi pomeni mesto skrivnostnih fasad, prijaznih ljudi, veliko skritih uličic, ki jih odkrivam tako, kot jih odkrivajo turisti. Moj najlepši spomin na Ljubljano je seveda skok v Ljubljanico iz lesenega mostu, takrat je bil še lesen, pri makalonci, neponovljivo in veliko peska v ustih. Prvič, ko sem bila v Ljubljani z mami, to je bilo pa, ko sem bila stara par let in se mi zdelo to vse veliko in ogromno. Zdaj sem jaz velika in je Ljubljana v bistvu videla, da je majhna. Tako luškano mestece, no, se mi zdi, da je vredno tle živeti.